Molim, ko sem v puščavi, srce prazno in pusto je. Duša mi vsale po njem hrepeni, moj Bog je taki preskrbi. Molim, ko ogenj obdame, v stiski, trpljenju, skrbeh. Vera močnejša je od zlata, prečisti v ognju me bo. Hvalil ga bom, slavil ga bom, nič kar me ruši, obstalo ne bo. Radostno bom oznanil vsem, Bog daje zmago in on je tu. Molim, ko v boju se znajdem in zmaga oddaljena je. Vendar v Kristusu zmago imam, obljubi tej vas sem predam. Hvalil ga bom, slavil ga bom, nič kar me ruši, obstalo ne bo. Radostno bom oznanil vsem, Bog daje zmago in on je tu. Ti boš ostal, moj Bog življenja, tebi ves čas hvalnice pel bom srca, ker ti si razlog slavljenja. Ti boš ostal, moj Bog življenja, tebi ves čas hvalnice pel bom srca, ker ti si razlog slavljenja. Hvalil ga bom, slavil ga bom, nič kar me ruši, obstalo ne bo. Radostno bom oznanil vsem, Bog daje zmago in on je tu. Molim, ko čas je zažetev, ti daješ obilno mi vse. Vem, da napolniš me, ko prazen sem, to seme naprej bom sejal. Izraelsko ljudstvo je nadaljevalo pot skozi puščavo do obljubljene dežele. Toda znova so se zaradi svoje nehvaležnosti in nezaupanja Bogu znašli v velikih težavah. V 4. Mojzesovi 21 od 4 do 9 beremo. Odpravili so se od gore Hor po poti k Trstičnemu morju, da bi obšli Edomsko deželo. Ljudstvo pa je postalo nepotrpežljivo na poti. Začelo je govoriti proti Bogu in Mojzesu: zakaj sta nas izpeljala iz Egipta, da umremo v puščavi? Saj ni ne kruha, ne vode, in ta borna jed se nam že gabi. Tedaj je Gospod poslal med ljudstvo strupene kače. Pikale so ljudi in mnogi iz Izraela so umrli. In ljudstvo je prišlo k Mojzesu in so rekli: grešili smo, ko smo govorili proti Gospodu in proti tebi. Molih Gospodu naj odstrani kače od nas. Mojzes je torej molil za ljudstvo. Nato je Gospod rekel Mojzesu: naredi si strupeno kačo in jo obesi na drog. Kdorkoli bo pičen in jo pogleda, bo živel. Mojzes je napravil bronasto kačo in jo obesil na drog. Če je kača koga pičila in se je ozrl na bronasto kačo, je ostal živ. Kot smo prebrali, je izraelsko ljudstvo ponovno postalo nepotrpežljivo, ker se jim je pot v obljubljeno deželo zdela predolga in mučna. Veste, potrpežljivost je sad Svetega Duha. Potrpežljivost nam je potrebna, da lahko pridemo do cilja. Če smo pa nepotrpežljivi, lahko hitro obupamo in odnehamo na naši poti proti večnosti, ko sledimo Jezusu.
Ta nepotrpežljivost je Izraelce vodila do tega, da so se začeli upirati Mojzesu in temu, kar jim je zapovedal Bog. Pritoževali so se, češ, da jih je zdaj Bog popeljal sem v puščavo, da tukaj umrejo. Pritoževali so se, ker ni vse šlo tako, kot so si oni predstavljali. Namesto nebeške hrane mane so si želeli stvari, ki so jih jedli v Egiptu. Čeprav jim je Bog vsak dan znova pošiljal mano in se dobro skrbel za njih, tega očitno niso znali ceniti. Zato je Bog izraelsko ljudstvo kaznoval in med njih poslal strupene kače, ki so jih pikale in strupom pobijale. Ste se že kdaj vprašali, zakaj je Gospod poslal prav strupene kače, da bi kaznoval in opomnil Izraelce? Meni je zelo zanimivo, zakaj je Bog izbral prav ta način in to žival. Se spomnite, katera žival je v raju zapeljala Evo? To je bil hudič v podobi kače. Kača v Svetem pismu predstavlja našega nasprotnika, hudiča. Ko te piči kača in pošlje svoj strup po tvojem celem telesu, so to strašne bolečine. Ta strup dobesedno uničuje tvoje telo, tako da te ohromi in potem napade tvoje življenjsko pomembne organe. Zdi se mi, da je Bog želel Izraelcem sporočiti naslednje. Če si res želite nazaj življenje suženjstva grehu v Egiptu, vam bo dal majhen predokus tega, kako se življenje v grehu dejansko konča. Kače so jih pičile in strup jih je ubijal. Umirali so v velikih bolečinah. Prav tako je življenje v grehu. Kačji pik predstavlja satanovo zapeljitev v življenje v greh. Strup pa je greh, ki uničuje naše telo in našega duha. Torej, tako kot kača piči človeka in ga njen strup ubija, nas hudičeva skušnjava vodi v greh, ki nas duhovno ubija. Namesto uživanja v užitkih greha pa se naše življenje počasi uničuje in tragično konča v duhovni, večni pogubi v grehu. Da bi popravili to veliko napako, je bilo potrebno kesanje in obžalovanje ljudstva, kot smo prebrali. Izraelci so zdaj, ko so trpeli, spoznali, kako krivično so ravnali. Zato so obžalovali svojo nepotrpežljivost in besede pritoževanja proti Bogu in Mojzesu. Včasih Bog dopusti določene stvari v našem življenju, da bi nas opomnil na nekaj, kaj počnemo proti njegovi volji. Kot dober oče nas uči, kaj je dobro in kaj ni dobro skozi Božjo besedo. Včasih pa se moramo žal učiti tudi na lastnih napakah. To pa zagotovo boli. Jaz se nerad učim na lastnih napakah, ker me ponavadi vedno nekaj stanejo. Toda v naše dobro je, čeprav lahko včasih tudi boli, da prisluhnemo Božjemu glasu in spremenimo tisto, kaj rabi spremembo. Zato bodimo tudi mi pripravljeni se skesati za svoje napake in Boga prositi za odpuščanje. Mogoče nam Božji glas prav zdaj v tem težkem času koronavirusa, ko se naše življenje povsem obrača na glavo, govori in kaže, kaj vse potrebuje spremembo. Bog ti lahko prav zdaj kaže, kaj je v življenju res pomembno. On želi, da še več časa preživljaš z njim v tesnem odnosu, ko moliš in razmišljaš o njegovi besedi. Lahko pa ti Gospod kaže določeno področje v tvojem življenju, ki potrebuje nov pogled in usmeritev. Zanimivo je to, da je Mojzes posredoval za ljudstvo pri Bogu. Čeprav so se pritoževali tudi proti njemu,
je Mojzes vseeno molil za njih. Odpustil jim je, kar so storili, znova proti njemu. To je slika pravega vodje. Želim si, da bi tudi naši vodje sledili temu zgledu in si za vselej odpustili ter delali za skupno dobro naše države. Pravi vodja odpusti in znova dela v dobro ljudstva. Tudi za nas je odpuščanje zelo pomembno. Gospod želi, da odpustimo vsem tistim, ki so nam storili krivico. V molitvi Oče naš vidimo, da bo Bog odpustil nam, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. Zato imejmo srce, ki odpušča, da bo tudi nam vse oproščeno. Tedaj je Bog dal Mojzesu navodila za izdelavo bronaste kače na drogu. To je bila Božja zamisel, ne človekova zamisel. Zdi se nam nekaj čisto nesmiselnega, kot ene vrste paradoks. Zakaj bi jih rešil pogled na to isto stvar, ki jih je pičila in vbrizgala v njih smrtonosen strup? Toda Bog ima svoj način, kako deluje in kako rešuje probleme. Čeprav se nam krščansko življenje v dani situaciji zdi nesmiselno, ima Božja beseda vedno prav. Tudi če ni vedno vse povsem smiselno, lahko še vedno zaupamo našemu Gospodu. Predstavljajte si Izraelce, ki so bili pičani od strupene kače. V hudih bolečinah so se zvijali po tleh. Toda tisti, ki je svoj pogled usmeril na to bronasto kačo, je bil ozdravljen. Mogoče je nekdo z zadnjimi močmi obrnil svojo glavo, se zazrl v to bronasto kačo na drogu in bil ozdravljen. Vsak, ki je to storil, je bil ozdravljen, pravi Božja beseda. Pogled na to bronasto kačo je bila njihova edina rešitev za ozdravitev. Vas ta bronasta kača na drogu spominja na kaj drugega v Svetem pismu? Veste, bronasta kača je simbol iz Stare zaveze za Jezusov križ v Novi zavezi. V Janezu 3, 14-15 beremo. In kakor je Mojzes povzdignil kačo v puščavi, tako mora biti povzdignjen Sin človekov, da bi vsak, ki veruje, imel v njem večno življenje. Kot je ta bronasta kača bila na drogu povzdignjena in vsak, ki jo je pogledal, se je rešil in bil ozdravljen kačjega strupa, podobno je tudi Jezus bil povzdignjen in sicer na križ, da bi vsak, ki veruje, v njem prejel večno življenje. Gospod nam je podaril zmago nad suženjstvom grehu s tem, da je poslal svojega edinorojenega sina Jezusa. Bog je človeštvu enkrat za vselej podaril protistrup za usodni pik Satana. Jezusova kri nas čisti vseh grehov in osvobaja vseh vezi greha, pravi Sveto pismo. On, ki ni bil nič kriv in je bil povsem pravičen, je umrl za nas krivične, da bi lahko živeli. Jezusova moč je premagala hudiča ali kačo. Jezusova moč je premagala smrt in iztrgala želo iz smrti. Jezus je še danes isti, kot je bil, in tak tudi ostane za vselej. On še danes spreminja in rešuje življenja. Daje nam novo življenje po moči Svetega Duha. Jezus še danes dela čudeže. On je vsemogočen Bog, ki nas ljubi in nam želi le najboljše. Še danes lahko ozdravi tvojo bolezen in reši zate nerešljivo težavo. Kam pa je usmerjen naš pogled, ko pridejo stiske, težave, negotovost, a gledamo na Jezusa? Gospod želi, da je naš pogled vselej usmerjen na Jezusa. Jezus nas kliče, naj hodimo za njim
in naj se učimo od njega. To pa ne moremo početi, če ga ne gledamo. Ne moreš hoditi za nekom, ki ga sploh ne vidiš. Peter, kot vemo, je gledal na Jezusa, ko je stopil iz čolna v jezero in hodil po vodi. Ko je veroval Jezusovim besedam in v veri gledal na Jezusa, je doživel neverjeten čudež. Toda v trenutku, ko je podvomil in svoj pogled usmeril stran od Jezusa, se je začel potapljati. Zaupajmo Jezusu tudi takrat, ko se nam zdi, da se potapljamo v skrbeh in težavah. Izraelci so pogledali na bronasto kačo in bili ozdravljeni. Mi pa danes lahko gledamo na Jezusa in doživimo obljubo odrešenja in duhovnega življenja, svobode v moči imena Jezus. Še danes lahko v tej moči doživimo fizično in duhovno ozdravljenje. V 5. Mojzesovi 7:15 beremo: Gospod bo odvrnil od tebe vsako bolezen in nobene izmed hudih egiptovskih nadlog, ki jih poznaš, vam ne bo naložil, ampak jih bo spravil nad vse, ki te sovražijo. Kako čudovita obljuba Božje besede za izraelsko ljudstvo. Ta obljuba pa še danes velja za vse nas, saj smo po veri v Jezusa tudi mi postali Božji otroci in del Božjega ljudstva. Bog nam še danes obljublja, da nas bo zaščitil pred škodljivimi vplivi bolezni. Zato mu lahko še naprej zaupamo, tudi če ne vemo, kaj vse nas še čaka. Eno pa zagotovo vemo. Z Gospodom smo na strani zmagovalcev in on nam bo dal moči po Svetem Duhu, da bomo lahko vse prestali in na koncu zmagali ter prejeli venec nagrade v nebesih. Zanimivo je, da se v Stari zavezi ta bronasta kača pojavi še enkrat, vendar mnogo let pozneje. V 2. Kralji 18:4 beremo: Odstranil je višine, razbil stebre in posekal Ašero. Razbil je tudi bronasto kačo, ki jo je bil naredil Mojzes. Vse dotlej so ji namreč Izraelci zažigali kadilo. Dali so ji ime Nehuštan. Izraelci so pozneje začeli častiti bronasto kačo in ji zažigali kadila. Celo poimenovali so jo, ker jim je bila tako pomembna, in ji dali ime Nehuštan, kar dobesedno pomeni bronasta kača. V tem odlomku smo prebrali, da je kralj Ezekija razbil in uničil vse malike, ki so jih Izraelci častili. Med drugim se posebej omenja ta bronasta kača, ki so jo imeli še od časa Mojzesa. Izraelci so začeli častiti stvarstvo, to, kar so naredile človekove roke, namesto da bi častili le stvarnika, edinega živega Boga, ki jih je ustvaril in ozdravil. Bog je bil tisti, ki je ozdravil Izrael, to ni storila ta bronasta kača. Nikoli ne zamenjajmo stvarnika za stvarstvo, kajti naš Bog ni nadomestljiv, nič se ne da primerjati z njim, z njegovo dobroto in močjo v našem življenju. Nič ne more zamenjati Boga v našem življenju. Zato mora Bog vselej ostati v ospredju našega čaščenja. Gospod noče drugega ali 10. mesta v našem srcu. Svojo ljubezen na prvem mestu namenjajmo njemu. Vedno glejmo na Jezusa, ki hodi pred nami in nam kaže pot do cilja. Torej, kam je danes usmerjen tvoj pogled v času vse večje negotovosti covida? Jezus želi, da vselej gledaš nanj in mu slediš. On želi, da svoje upanje povsem vstaviš vanj. On je še danes isti, vsemogočni Gospod, zdravnik vseh zdravnikov.
daje nam duhovno in fizično zdravje. Zato se nam ni treba bati, kaj se bo še zgodilo na tem svetu, ampak lahko povsem zaupamo dobremu nebeškemu Očetu, ki se še zmeraj zvesto skrbi za svoje otroke. V moči Jezusa je še danes popolno ozdravljenje za naše telo in tudi za našega duha in dušo. Vsak, ki bo veroval v Jezusa, bo odrešen in bo v njem večno življenje. To je čudovita novica Jezusovega križa. Zato imejmo svoj pogled vselej usmerjen na Jezusa. Amen. Združimo se v molitvi za Božjo pomoč na tem področju. Nebeški Oče, hvala ti, da si nas ti tako zelo ljubil, da si poslal svojega edinega sina, ki je prišel na ta svet kot tvoje spravno darilo za nas, Gospod, da bi mi lahko živeli, da ne bi bili obsojeni za večno pogubo, ampak bi po veri v Jezusa lahko prejeli večno življenje. Gospod, hvala ti, da nas preko te zgodbe Izraelcev znova učiš, kaj pomeni biti tebi predani, kaj pomeni zaupati vate, kaj pomeni se v vsaki situaciji obračati na te in imeti svoj pogled usmerjen na te. Gospod, odpusti nam, če se pritožujemo, odpusti nam, če smo nehvaležni in nepotrpežljivi. Odpusti nam, Gospod, za napake, ki jih delamo na določenih področjih življenja. Gospod, mi se želimo upravičiti tebi in se prav zdaj skesati za vse svoje grehe. Gospod, daj, da bi imeli svoje poglede vselej usmerjene na te. Jezus, ti hodi pred nami, nam kaži pot in mi, Gospod, želimo slediti tebi vse do cilja. Tudi sedaj, Gospod, ko živimo v časih negotovosti, Gospod, ko več ne vemo, kaj se bo zgodilo, ko se zdi situacija vse težja. Gospod, pomagaj nam, tebi vselej zaupati, pogledati še vedno na te in v veri hoditi za tabo. Jezus, hvala ti, da lahko vstavimo svoje upanje vate in vemo, Gospod, da se boš ti zvesto poskrbel. Jezus, ti si čudoviti in mi te potrebujemo, zato nas ti še naprej vodi in nam kaži pot, po kateri naj hodimo vse do cilja. To molimo v tvojem imenu. Amen.